Pozdravljeni. Po koncu velike nagrade Avstrije smo navdušenci spremljali, dovolite mi izraz, pravo dramo. Namreč kar naenkrat je prišel protest ekipe Aston Martin in komisari so ga sprejeli. Pri ekipi Aston Martin so ugotovili tisto, kar je prišlo na misel verjetno marsikomu izmed vas, navdušencev. Mnogi vozniki so prečkali tiste omejitve same proge, a nekateri med njimi niso bili ne opozorjeni, še manj pa kaznovani. In razumeti moramo, da glavni vzgib pri ekipi Aston Martin ni bil neko iskanje pravičnosti. Zavedali so se dejstva, da ukolikor so drugi vozniki kaznovani, bosta lahko Fernando Alonso in Lance Stroll pridobila nekaj mest. Zato so uložili ta dokument in protest je bil sprejet. In danes si bomo ogledali tudi malce, kako potekajo ti procesi in kdo je bil pravzaprav odgovoren za zmešnjavo. Preč enostavno bi bilo v srb usmeriti na komisarje, delivce pravice. Videli bomo v tem primeru, da sistem deluje čisto drugače. A zgodbo, kot običajno, moramo začeti na samem začetku. Kaj pomeni kršenje razmejitve prog? Enostavno to, da voznik s vsemi štirimi kolesi zapelje preko bele črte, ki se nahaja tudi pred samim robnikom. Torej, če vozi le z delom pneumatike po njej, je še zmeraj na progi, ko jo prečka in to očitno je zunaj. In imamo dve metodi, kako se to preverja. Tisto z opazovalci klasično in ono, kot bomo videli v tem primeru, senzori. Uporablja se podoben sistem, kot je tisti prisoten na štamem štartnem razporedu, ko se gleda, ali vozniki štartajo po ugasnitvi rdečih luči ali prej. In marsikdaj se zgodi, da med nami navdušenci nekdo vzklikne, glej ga, prehitro je štartal, ampak sistem določi, da je bil znotraj tistih parametrov, ki so dovoljeni. In tu verjetno človeški faktor je nekako izločen. Tega primera velike nagrade Avstrije. A da bi razumeli, zakaj je šlo, moramo zopet stopiti nekaj korakov nazaj. Tudi sam sem opazil, da na progi Red Bull Ringa so mnogi prekršili same omejitve proge. Tako, za primer, med kvalifikacijami za Formulo 3, ki so trajale 30 minut, je bilo več kot 300 krogov izbrisanih zaradi kršitve, ki sem jo opisal malce prej. In seveda sedaj je jasno, da tudi pri Formuli 1 so se posluševali istih metod, najbolj kritična sta bila seveda 9. in 10. ovinek. Ovinek Rind in ovinek Red Bull Mobile. In sedaj se boste spraševali, zakaj v Formuli 1 dopustijo takšno progo, da jo dobesedno vsi izkoriščajo na tak način, ki ni dovoljen. Na le Red Bull Ringu prirejajo tudi motociklistične dirke in to gostuje svetovno prvenstvo v vseh treh razredih. In prav na 9. in 10. ovinku motociklisti radi zapeljejo čez. Zato tudi tu v Avstriji nočejo postaviti, na primer, peščene izletne cone. Namreč najbolj enostavno bi bilo skrajšati robnik in za njim postaviti malce gramoza, kot smo videli na drugih delih proge. A to organizatorja ne zanima. In sedaj se lahko marsikdo izmed nas sprašuje, kako da so pogodbo podaljšali do sezone 2030. Verjetno so bili interesi drugje, ne vem
in ne komentira. A vrnimo se k dirki za veliko nagrado. Zakaj nekateri vozniki so bili kaznovani, drugi pa ne, oziroma samo po dirki? Najprej moramo razumeti, da komisarji, ki določijo kazen, v večini primerov dobijo podatke iz direkcije dirke. Lep primer. Ko tehnični delegat ugotovi, da z nekim bolidom ni vse v redu, da je določen element izven tistih meja, da je primer masa, bolida, preniska ali kaj podobnega, napiše poročilo in ga pošle komisarju. Oni ne več razmišljajo o tem, ali je bil prekršek storjen ali ne. Imajo poročilo, prekršek obstaja in seveda sledi kazen. Podobno v tem primeru, ko se komisarjem na mizo da poročilo, da je nekdo storil prekršek, seveda sledi kazen in avtomatsko v tem primeru je to pribitek 5 sekund. A težava je bila drugje. Namreč verjetno marsikdo izmed vas je opazil, da so kot zadnjo opozorilo uporabljali črno-belo zastavo. Poenostavljeno povedano, še enkrat greš čez in sledila bo kazen. A tu je treba razumeti, da komisari niso tisti, ki upravljajo zastavami. Zastavami upravlja direktor dirke. In pri njemu so se zbirali podatki iz raznih virov ter nekako vodila statistika, kdo je kolikokrat šel čez mejo. In tu je nastala težava. Namreč, kot sem vam omenil, v raznih primerih se lahko te kršitve beležijo v navednicah ročno ali s pomočjo, recimo temu, sistema, ki ga upravljajo senzori. In prav na progi Red Bull Ringa v Spielbergu smo videli, da kar naenkrat je sistem zaznal ogromno število kršitev. In nekdo je tu storil veliko napako. O tem nimamo kakšnih poročil, ampak mnogi novinari so trdili, da je bil sistem resetiran. Torej, enostavno ugasnili so računalnik, ga ponovno zagnali in vsa statistika, ki je bila zbrana do tistega trenutka v spominu, je bila enostavno izbrisana. In če nekdo napravil 4 kršitve prej in na to nadaljeval, se mu je štelo samo tisto, kar se je zgodilo po samem resetu. Razen za one v navednicah srečneže, ki so kazen dobili določeno že prej. Naprimer Lewis Hamilton. In tu seveda sedaj komisarjev kriviti za to situacijo ne smemo, kajti njim na mizo ni prišlo nič. Nihče jim ni javil, da so vozniki naredili prekrške. In tudi sam direktor dirke tu po mojem osebnem videnju je samo subjektivni krivec. Namreč sistemom so upravljali lokalni ljudje, ki vedo, kako ta sistem deluje. Od proge do proge je seveda različen. Zadovoljevati mora standarde FIE, ampak to ne pomeni, da naprimer v Monci, Imoli, Red Bull Ringu, Silverstonu, na Hungaro Ringu imamo identični sistem. Namreč proge so različne in sistemi delujejo podobno, zagotavljajo iste podatke, ampak niso identični. In ko so pri Aston Martinu opazili, kaj se je zgodilo, so vložili protest. Komisarji so videli, da je skladen vsemi tistimi pogoji, ki veljajo v tem primeru in so enostavno zahtevali vse podatke. Dobili so jih, torej tiste, ki so bili storjeni pred samim resetom in one podatke, ki so se zbirali po resetu, napravili so prerez in seveda videli smo na koncu, da pravzaprav mnogo se ni spremenilo. Vozniki so bili kaznovani,
nekateri med tistimi, ki so bili med dobitniki točk, in tudi onimi, ki so bili tam v ozadju. A dejstvo je, da kakšnih velikih sprememb ni bilo. Največ mest je izgubil Carlos Sainz mlajši. Seveda ne smemo pozabiti, da tudi Lewis Hamilton je dobil drugo kazen, ampak na koncu na zmagovalnem odru so ostali isti trije v istem redu in nihče od njih ni dobil kazen. In kot ste verjetno razumeli, oba voznika Aston Martina sta v lestvici se povzpela malce više, čeprav je bil Lando Norris oni, ki je iz petega prišel na četrto mesto. In seveda sedaj sledi nek zaključek. Mnogokrat smo videli prav na veliki nagradi Avstrije dokaj oholo obnašanje lokalnih organizatorjev dirke, kako je pri njih vse poskrbljeno v najlepšem redu, kako so oni najbolj točni, natančni in vestni. In glede vestnosti v tem primeru ne moremo trditi, da vseh podatkov niso zabeležili. A dejstvo je, da že pri minornih kategorijah je prišlo na dan dejstvo, da bo ogromno krogu brisen. In to, da so sredi velike nagrade resetirani sistem, je nekaj, kar konec koncev ne govori o njihovi profesionalnosti. Morda je bil naval podatkov, naval kršitev prevelik in računalnik se je dobesedno ustavil in treba ga je bilo resetirati. Ampak tudi direktor dirke mora dobiti podatke, da ekipe in voznike opozori že z prej citirano črno-belo zastavo. Mnogim ta možnost ni bila dana. In verjamem, da marsikdo izmed vas je morda opazil, da tudi Sergio Perez je šel čez tiste črte. A tu moramo zaupati elektronskemu sistemu. Namreč med tistimi, ki so po končani dirki dobili kazen, Pereza ni bilo. In seveda tu ne bi rad sprožal polemik, kaj ti menim, da je kontraproduktivno. A lahko bi dejali, da rezultati tega protesta so bili res v korist ekipe Aston Martin, da bi pa pripeljali na dan neko škandalozno zgodbo še daleč od tega. Verjetno je marsikateri avtor rahlo napihnil, a na koncu opozorilo, da na naslednjih velikih nagradah bo kot običajno treba še mnogo izboljšati, tudi v Avstriji. Za danes, kot ste razumeli, bo pa to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.